Blagoslov, en kratek posnetek bom naredil o ponižnosti in napuhu. Je 82. pa 83. poglavje Vzgoja za ponižnost v četrti knjigi Janezovega evangelija. Zdaj, da ne bom predolg, bomo tukaj prebrali samo stavek. En stavek bo dovolj, kaj je napuh. Zato se predvsem varujte napuha, nič na svetu ne uniči duše bolj, kot zmeraj od jeze sopihajoči napuh in ošabnost. Kako prepoznamo napuh, je pa tlele recept, vsak si lahko naredi to vajo. Dokler ni izkoreninjen zadnji ostanek napuha, ne more niti tukaj, niti on stran prijeti v vso popolnost povsem duhovnega nebeškega življenja. Kdor se hoče sam preizkusiti, ali je v ponižnosti povsem popoln, naj vpraša svoje srce prvič, ali ga lahko še kaj užali. Drugič, ali lahko svojim žaljivcem in preganjavcem zlahka in iz vsega srca odpusti. Tretjič, ali lahko dobro dela tistim, ki so mu prizadejali zlo. Četrtič, ali tu in tam prav nič ne zahrepeni po kakšni svetni krasoti. Petič, ali mu je prijetno, da se celo počuti kot najmanjši med najmanjšimi, da bi lahko vsakomur služil v vsem. Angeli služijo nam vsem, to je moj dodatek, ker je tudi nekje na drugi strani napisan. Evo, kdor vseh teh pet elementov, ako ne rečem, vseh pet teh poglavij, pet točk zmore, brez žalosti in otožnosti, je že na svetu prebivalec najvišjih božjih nebes, temu se reče angel. In to bo večno ostal. S takšno pravo ponižnostjo se ne bo le duša povsem zedinila z duhom, temveč večji del tudi telo. Evo, to je kratko navodilo za, kako se znebiti napuha v svojem srcu. Zakaj je fajn biti ponižen, ker če nisi ponižen, te napuh prevzame in napuh je pa, kot smo videli. Nič bolj ne uniči duše kot napuh in ošabnost. Bog z vami. Jakob Lorber spreminja svet. Po Jezusovem nareku. Amen.